Nastal ta prelep prostor, ki ga danes lahko res z vsem ponosom imenujemo Gaj. Mali, beli Gaj. Ta nova je namenjena ljudem, ta majhen kotiček veliko pomeni, predvsem, ko govorimo o duševni podpori našim bolnikom, ne zgolj o tistem, zgolj medicinskem, ortodoksnem zdravljenju. In v veliko čast mi je, da sem lahko sodeloval s tistimi, ki so omogočili dejansko, da je ta majhen kotiček nastal. Uprava ustanove pri tem ni imela velikih zaslug, pač pa bom prepustil besedo tistim, ki so dejansko veliko za to storili, da ne govorimo o tej ustanovi samo kot ustanovi, kjer se nekimi aparaturami ali zdravili zdravi, ampak da znamo ljudem ponuditi še neko drugo vrsto opore in temu naj bi služil tale mali Gaj. Ob tem bi se še enkrat zahvalil tistim, ki so bili najbolj zaslužni za to in pa seveda darovalcem denarja, da smo lahko ta prostor pripravili takšen, kot ga danes vidite in takšen bo seveda prepričan sem bolnikom v veliko oporo. Belega Gaja lepo povezuje skrb za okolje in skrb za bolne, oba pa močno vplivata na zdravje ljudi. Prioritete mestne občine Maribor je zdravje in dobro počutje občanov. Prizadevamo si nudenja kakovostne zdravstvene oskrbe naših občanov, spodbujamo preventivne programe z področja varovanja zdravja in programe za spremljanje zdravstvenega stanja občanov. Za onkologijo se srečujemo malo več z celotnim življenjem, tudi iztekanjem življenja. In smo morda na to malenkost bolj pozorni, občutljivi. Zato iščemo pravzaprav vse možne načine, trenutke, da se posvetimo tudi temu, kar je najranljivejše. Že predtem je bilo povedano, medicina je lahko ta tradicionalna, zdravi naš, recimo, oklep, vendar noter je tisti motorček. Tisto, kar dostikrat spregledamo, ne upoštevamo, ampak motorček je tisti, ki bo ta naš, recimo, oklep vozil po svetu. Deluje o tesni povezanosti bolnika, njegovih bližnjih in medicinskega osebja o treh subjektih, kadar nastopi bolezen. Avtorici se za njeno plemenito unikatno delo Mali beli Gaj iz dna srca zahvaljujem.